To je bila osnovna verzija, sedaj bom pa pokazal možne nadgradnje. Takoj pri uvodu, ko zaigramo, lahko uporabimo namesto tega troglasje. Ali pa tako. Potem, ko igramo, lahko tudi posod drugi uporabimo več glasje. Ali pa... In isto na ven. Tudi te kombinacije. Poljubno poskušajte, kakor se vam prav sliši, pa še malo v drugem delu. Nekateri predlogi za več glasno igranje. Poglejmo sedaj še prehode z basi. Tipičen je pri uvodu. Ali pa... In potem, ko igramo... Tukaj, če nam meha zmanjkuje, lahko tukaj pritisnemo na ven. Tukaj spet na ven prehod. Tukaj lahko pritisnemo oba dva basa skupaj z akordom. Predlogov za basne prehode. Pogledajte.
problemu še nekaj variacij oziroma figur. Če kar v prvem delu pokažem. Torej na mesto dodamo še ta ton vmes. Isto tukaj. Ali pa tako. Pravi, hitro je zagrano. Tukaj lahko podvojimo. Isto tukaj. Pa drugi del. Potem lahko še naprej izpeljamo prehod. Se pravi. In potem dalje. Pravi. Potem tukaj spet uložek z tistim tonom. Preprosto dodamo mestom. Tako, to je nekaj predložkov, sedaj pa samo še zaigram v hitrejšem tempu nekaj teh kombinacij. To je bila lekcija po dekle.